пап цели да сте приправени. Апак најпре представител. Борке у модрен коту. Старост 240 лета. Тежа 55,2. Вишина 160 сантиметров. Скор 2 смаги 4 поразе, 2 крат неодлучено. У модрен коту Испанија. Марта Вико Апеледо! Седај па, представител Борке Вардичем Коту. Старост 28 лета, тежа 650,7, вишина 165 сантиметров, скор, една смага, ен пораз, Вардичем Коту, даме и господје, Алтина Сеферови! Просим Борки у центар. Fighters, you know the rules. Follow my commands. If I say stop, you stop. Touch gloves if you want. Še zadnji na sveti sodnika v kletki. Morava pa priznati, da je tudi sedaj malce Alen prebudil svojega notranjega Brusa Bufferja, kaj ne? Ja, točno tako. Zelo dobro mu uspeva. Dobro se je oživel v to predstavitev. Sedaj vse je nared za prvo nocojšno profesionalno borbo. Bele hlačke za Marto Abeledo. Vsem črna kombinacija za Aldino Seferović. Aldina je znana kot izjemno agresivna borka in tako tudi začenja. Tako je uporabila svoj judo in jo prevrnila na hrbet. Ja, pravi, da ima srečo, saj trenira skupaj z bratom in z bratom imata tudi enake cilje v karieri in si tudi pomagata na poti do teh ciljev. Ja, seveda, to je potem takoj lažje, imaš podporo, tako tudi v slabih in dobrih dnevih in predvsem v slabih, lahko en drugega podrita. Ja, mislim, da Marta že... Marta že krvavi iz nosu. Zelo močni udarci. Ja, mislim, da ta borba ne bo trajala dolgo. Mislim, da ni tukaj pobega več. Ja, to je drugi najbolj dominanten položaj v parterju. Posebej, ki jo tako raztegne. Tako preprosto ne more ostati. Konec, bo to bo konec. Mislim, da se ne brani. Mislim, da bi jo lahko tudi zaključila zdavljena. Konec je konec. Jaz sodnik je videl dovolj in to je tudi pravilna odločitev. Tehnični nokaut. Sicer Marta kaže, da je šlo za udarcev za Tilja, ampak mislim, da so bili praktično vsi udarci. Tudi zelo poškodovana. Zelo krvavi, Marta. Mislim, da so bili vsi udarci legalni oziroma skoraj, da vsi seveda v žaru borbe pade tudi kakšen udarec. Nepričakovan. Ja, ampak zmaga s tehničnim nokautom za Aldino Seferović, ki je dala videti, da je bilo to vse skupaj zelo lahko. Mislim, da ljudje preprosto ne vejo, da je v bistvu konec borbe. Ja, poškodba nosu pri Marti Abeledo. Ne vem, če gre za zlomljen nos, ampak zelo močno je krvavela španka. Konec je, splezala je Aldina. Na ograjo sedaj mislim, da se je šele občinstvo zavedalo, da je borbe konec. Ja, tudi sodnik kaže, da je konec borbe. Ja, in pa druga zmaga za tabor Lemija Krušiča. Ja, Lemi, bravo. In pa druga zmaga za družino Seferović. Tako je. Lemi je že v kletki, tudi jaz skočim po izjavo. Ja, videli smo zelo kratko borbo in dominantno zmago Aldine. Škoda, da nismo videli mogoče malce več, da vidimo malce več tudi v tej borbi. Kaj bi točno lahko Aldina še naredila. Čakamo še razglasitev. Prosim, Borki, v sredino. In zmagovalka sedme borbe večera po tehničnem nokautu v prvi rundi je... Aldina Seferović! Tako je zmaga Aldine Seferović.
prvi rundi TKO. Zdaj pa predamo besedo Tadeju in Aldini. Pri nas je verovali, kot je ostali v svetu, 2-0. Tako je. In nadaljujemo našo pot. Aldina, to je bilo videti predvsej enostavno, praktično, brez napak si oddelala tole borbo. Ja, bilo je kar hiter. Ne bom rekla, da tega nismo pričakovali, ko smo trenirali smo li za ta moment, tako da to je to, vse šlo po planu. To je tvoja druga zaporedna profesionalna zmaga, kaj sledi? Ja, upam, da pol tudi naslednja borba na naslednji Valhali in upam, da proti neki slovenski borki, naprimer Tajda, Monika, bi me veselil in jaz mislim, da to celje tudi hoče videti, ali nas bo Valhala. Občinstvo, kaj pravite? Aldina, čestitke. Hvala, hvala. Še en aplauz za Aldino Seferović.